7 ura zjutraj je v Ljutomeru, čudovito sončno vreme in kok ljudi. Mi smo na štartu, roši pogon z malo. Junak! Ljutomer! Gremo! Gremo, akcija! Kako je sto evrov? Evo, 20 evrov so dobro, ko sem vetrobransko pogledalo včas. Ni, kako smo mi zbrali za prav akcijo, zbrali smo približno 400 evrov, malo več. Hvala vam, osnovna šola Pucanci. Ponosno predstavlja Deželak junak na poti po Sloveniji.